Probajte to nalogo najprej rešiti sami, dajte video na pauzo in probajte tole rešiti z uporabo enačb. Poglejmo, kaj pravi naloga. Oče je star 39 let, sin pa 12. Pred koliko let je bil oče 4-krat starejši od sina? Se pravi, vedno, a ne, pogledajte, kaj je vprašanje, tukaj nas zanima pred koliko leti. Torej bo naš x, a ne, bo to neznano število let. Potem nas zanima, a ne, koliko je bil takrat star oče. Če je danes star 39, je bil pred x leti, a ne, star 39 minus x let. Koliko je bil sin takrat star? 12 minus x, a ne. Se pravi, tole je oče, tole je sin. To vse, a ne, se je zgodilo pred x leti. No, in če nas zanima, oziroma imamo podatek, a ne, da je bil oče takrat 4-krat starejši od sina, kaj to pomeni? To pomeni, da je bil oče star 4-krat toliko, a ne, 4-krat 12 minus x. In to moramo zdaj izenačiti s starostjo očeta pred x leti. Spet čisto preprosta linearna enačba, a ne. 4-krat 12 je, je 48 minus 4x je 39 minus x. Dajmo tole na drugo stran, a ne, dobimo 48 minus 39 pa minus x plus 4x. Tukajle dobimo, poglejmo, 9, en, se pravi 9 je enako 3x, a ne. Tudi takole lahko zapišemo, 3x je 9. To pomeni čisto eno in isto stvar, kar iz tega sledi, a ne. X je 3. Se pravi, pred 3 leti, a ne, pred 3 leti je bil oče 4-krat starejši od sina. In zdaj lahko tudi zračunamo njune starosti, a ne. Če kajle na mesto x dostavimo 3, oče je bil star 36, sin je bil star pa 9. A ne. In res, 12 minus 3, ja, se pravi 4-krat 9, a ne, se pravi, če damo tole krat 4, vidimo res, oče je 4-krat starejši od sina.